Hvala. Spoštovani, spoštovani, kot je bilo rečeno, je izvor tega, kar se dogaja zdaj že kar nekaj dni, morda celo tedno, v dejanju, ki je predvsem prikazano kot dejanje posameznika, torej subsidiarne požilke Emilije Merlak, primer sešnjega helikopterja, ki smo ga že temeljito probirali. Ta primer seveda ni dejanje posameznika subsidiarne požilke, ampak je dejanje tistega ali tistih, ki sem si jih dovolil poimenovati za familijo Merlak, krivic Kučan. In že v samem začetku podkrepil svojo domišljico, če jo tako imenujem, z fotografijami, ki ne morejo lagati. Namreč, kaj mi je zbudilo pozornost? Ampak šele prve faze pozornosti. Da smo lahko iz teh fotografij in tudi videoposnetkov lahko videli, da se je zelo sistematično in na najvišji politični ravni manipulacije, promocija neke knjige, ki to ni, ker kvečemo kakšen roman, seveda ta knjiga je podpisana kot avtorica v tej knjigi igralka Potočnjakova, bila narejena, torej ta knjiga, z namenom. Še zaporo sem bil na dolgu, ko sem prebral lahko iz medijev, da se ta knjiga predstavlja na izjemno visoki ravni, začelo se je na Vrhniki, tako rekoč v rodnem kraju, pokojnega pilota jugoslovanske armade Merlaka in potem nadaljevalo širom po raznih krajih po Sloveniji in da to predstavitev spremlja stalna ekipa eminentnežev, lahko jim tudi tako rečemo, kajti mnogi od njih pomenijo še dan danes eminence, konkretno, če hočete, pozornost mi je zbudila 21 strani obtožnega predloga, za katerega sem prvi dan vedel, da ga slučajno ne more napisati subsidiarna tožilka, no in potem smo opazili skozi te slike, da pri tem polno sodeluje gospod Krivic, torej gospod, ki nedvomno je pravna eminenca v Sloveniji. No in korak za korakom tudi zbudili smo pozornost pri javnosti in potem, se veste, javnost tudi retro reagira in kar najprej začneš spoznavati zanimive obraze. No, med drugim tudi na tem srečanju me je zelo presenetilo na prisotnost direktorice Nacionalnega radija, gospe Groznikove. Upam, da imamo slike, tudi to lahko pokažemo in tudi drugih, da ne bi zapletal v druge smeri. Ampak absolutno, če anuliram vse, vso to občestvo elite, je pa pri meni največjo pozornost vsekakor zbudila podoba človeka, ki ga sam nisem prepoznal po toj tikli. Uprvo. Ampak sem bil opozoren od nekoga, ki je prepoznal njegovo ženo. Apeliram na vas, nikogar pa ne silim. Le dobro si zautisnite spomin to ime in to faco, ki je zdaj, takrat je bila še črnih las in črnih brki, zdaj pa sivih z dolgim čopom. To je neverjetno umazan človek. Ime priimek, Šefket Sudelič. V tistih časih Jugoslavije, ki je bila jugoslovanska armada še legalna sila v tem prostoru in ko smo mi v, tako kot zdaj že vemo, ne bom ponavljal stvari, ki sem začutil, da je že termin to poznate, ne? Spostavljali obrambno-varnostni sistem, popularno ime, manevrska struktura, tri pike, ne bom več o tem govoril, vse resno. Seveda je bil ta človek, je bila Slovenija po delitvi jugoslovanske armade razdeljena na dva dela, ki sta jih pokrivala na dve veliki vojaški enoti, ranga korpusa, in sicer Ljubljanski in Mariborski korpus. Ljubljanski korpus je seveda pokrival Ljubljano, kjer smo tu, in kaže biti zainteresiran za njihovo dejavnost v našem glavnem mestu. Ampak ta korpus je pokrival tudi področje proti jugovzhodu, kjer je bila baza specialne brigade MORIS, ki je že v samem začetku, ko sem prišel v to režimsko brigado z enim samim imenom, izvršiti preobrazbo, kajti primarna naloga te brigade je bila zaščita in zavarovanje republiškega, torej slovenskega partijskega vodstva in vse, kar sodi zraven. Ampak pod mojim prihodom v smislu preobrazbe je postajala vse bolj udarna pest slovenske obrambe, ki je branila, zaščitila, kakorkoli hočete, ubranila
proces slovenske osamosvojitve in končno dejanje, tista vidni del vojni za Slovenijo opravila vrhunsko, vrhunsko svojo nalogo. Če kdo misli drugače, od, ne od vas, ampak od nasprotnikov te trditve, prosim še enkrat naj to povedo, da se enkrat zmenimo pred mediji, kot bi temu rekli, za okroglo mizo. Pa tega oponiranja ne bo, ker je temu tako, kot sem povedal. No, zato je seveda jasno ta brigada in moj prihod tja vzbudila izjemno pozornost te tajne kontraveščevalne službe, pa še toliko samo v obnovitev, kaj je kontraveščevalna služba jugoslovanske armade bila. To je bila samo nedeljivi sestavni del enovitega tajnega varnostnega sistema, ki je seveda skupaj z UDBO, ki je bil civilni UD te iste organizacije, izvajala vse tisto, kar poznamo, da je izvajala UDBA. Nič drugače, ne bi želel preveč časa, ker bi usmeril pozornost druga. No in zgodilo se je nekaj nenavadnega. Res milo če nenavadnega. In ko bomo to zgodbo, ki bo danes predstavljena pred vami, do dobro spoznali, sem prepričan, da se bo javil režiser, bojim se, da zopet kakšna Angelina Jolie, zelo resno govorim, ki je naredila film Dežela med ljudmi in krvi, za katerega jaz trdim, če komu, če si nekdo ne zna predstavljati, kaj bi bilo v Sloveniji, če se ne bi tako organizirali, kot že veste, da smo se. Vsake pokonuje, naj si to pogleda, seveda najprej po možnosti ne je svetujem, še zlasti ženskemu svetu. In Krkovič sporoča slovenskemu občestvu, kako bi bilo v Sloveniji, če ne bi bilo tako, kot je bilo. In k temu bi ogromno ali znatno pripomogli ravno takšni ljudje, kot je ta, ki ga vidite, ki se pozdravlja tako prisrčno za gospod Potočnjak. Šepke Suljević, ki mu je UDBA dala ime Grauš. Grauš je pač nek sleng, se veste, da so se poigravali s tem. Ampak o tem, zakaj, vem, če boste hoteli, pa zdaj ne bi trošil časa, ker se mi zdi, da so pomembne še reči za povedati. Besedo bom dal mojemu spoštovanemu, mlademu, sodelavcu, soborcu, gospodu poročniku Darku Njavru, ki je bil takrat povsem nekaj normalno gledanega ne, v sistemu, v kontekstu slovanskega sistema, povsem en čist navaden vojaški obveznik, ki je sicer odslužil v jugoslovanski armadi pred zadnjo generacijo vojaškega roka, drži Darko, ne, se boš pozneje povedal, in je bil se strani drugega, pa ne po rangu, seveda prvi ali drugi, to sta oba enakovredna moja soborca, da ne bi kdo slučajno javno manipuliral s tem, podpolkovnika Mirana Roparca, ki je bil v mojem štabu, štabu Morisa, zadužen za kadre, izbran in delegiran v brigado Moris. Tudi on hrani za to priložnost izjemno, izjemno zanimivo zgodbo, pa jo bom po moju zamisli pustil za na koncu, če se začel s to zgodbo. No in zdaj bi predal, bom predal besedo gospodu Njavru in vas samo še opozoril. Prosim, poglejte jo ne toliko skozi dejanja in dejstva tistega časa, ki so nespodbitna, to je pričanje človeka, ki bo pričal na vseh stopnjah sodišče, bo treba pričati. Ampak jo pogledajte z perspektive sedanjosti, lepo prosim, apeliram. Zame je ključno vprašanje, s katerim že dokazujem to, kar je uvodničar povedal, da se vztrajno od leta 94, verjetno pa tudi odprej, ampak nismo opazili, 94 pa vežem na Depalo vas, na eno zgodbo, ki sem jo že zdavnaj vam obljubil, da bo še kar nekaj tiskovnih konferenc, da bomo mi prinesli dokumentacijo in povedali, kako smo mi obdelovali UDBO in pokazali njeno drobovje. Ni še prepoznan primer, je pa strašen, kaj se je v Sloveniji, že demokratični Sloveniji dogajalo. Skratka, prosim, pogledajte to zgodbo današnjo, za prisotnostjo te elite, predvsem v luči tega, s kom se dan, kdo se danes med seboj druži. In kaj je ta sila koherence? Ali pa skupni imenovalec, ki te ljudi na čelu z Milanom Kučanom druži danes.
za moj uvod ne bo dovolj. Darko, izvoli. Pozdravljeni vsi. Prvo bi rad povedal, da to zadevo jemljem absolutno osebno in čisto nič politično in se nočem mešavati, ker sem se dosti udaljil iz vseh teh dogodkov. Menim pa, da je prav, da se povedo dejstva, ker če javnost ne pozna dejstev, potem ne more poznati resnice. In če ne poznajo resnice, potem obstaja možnost manipulacije in potvarjene zgodovine, česar smo zadnjih 25 let priča, kar se nam dogaja. Zdaj, jaz sem marca odslužil vojsko. Vojsko sem končal 15 dni prej, zato ker sem bil v JNA grebator, kako se časih rekel. Dobil sem značko primeran vojnik, kar je pomenilo 15 dni prej odhoda. To nisem počel zato, ker sem hotel biti zelo jugoslovan pa zelo lojalen armadi, ampak zato, ker mi je šlo tako na bruhanje, da sem se hotel tega čim prej losati, čim prej zapustiti to armado. Mogoče zaradi tega, kar je tudi pozneje gospod kapetan Zuljevič, kapetan prve klase, kasneje povedal, tudi ta značka Žoran Vojak, primeren vojnik, je pripomogla k temu, da je on pač pristopil do mene. Zdaj, kako je pristopil do mene, ko je daljša zgodba. V glavnem, gospod Zuljevič je navezal stik do mene, ti si pravi Jugoslaven, poznam tvojo zgodovino, kaj pa ti misliš o tem, gor, dol, slišim, da si v Kočevski reki, kaj tam igrate se nekaj, mi vse vemo, kaj se tam gor dogaja. Lejte, jaz sem tole zadevo sprejel, poslušal, probo ga držati na neki distanci, spraševal me, če imam pištolo, če poznam gospoda Krkoviča, če poznam gospoda Loparca, koga poznam, kaj bi znal, komu povedati in tako dalje. No, zadeva prišla je tako daleč, da me je prav povabil, da on vidi, ne, da to jaz pravilno razmišljam, ne, ker sem bil JNA bil tako priden in krasen, in da bi on, da bi res z mano dat navezal stik, ne, in mi pojasnil tudi, kako bodo posledice tega neumnega poskusa, ki ga gospod Krkovič izvaja, in kako bodo vsi šli tja, kamor bi že zdavnaj morali iti, ne, ali v Kočevski rok, ali pa v zapor. Ne. Bile so besede, grde besede, ne? Kot ko bo prišel naš čas, hapsit ćemo jih, streljat ćemo jih, imam seznam, vem kam bodo šli, kje jih bomo zaprli, vsi bodo se priznali, ta bo na kolenih, onemu bo šla granata direktno na njegovo hišo, če govoriva zdaj recimo o gospodu Skrkoviču, imam točne koordinate njegove kuće. Prva granata ide direktno na njegov prog. Sem pa se rekel, pa zakaj na njegovo hišo, ne se on bo tam, nekje drugje, on bo v vojni, se on ne bo doma. Se rekel, doma bodo mogoče žena, otroci, pa on. Vsakom bratu ginu civili. To je bil odgovor. Pravi, on ni razmišljal slučajno na njegov odgovor. Direktno na njegov odgovor. Poglejte še eno stvar. Na podlagi podatkov, ki jih je on zbiral, ne, in katere smo mi, se pravi, bom se skočil, sem še en korak nazaj. Jaz sem imel tri možnosti. Ne. Ali da mu rečem, mene zanima nasvidenje, s tem bi omogočil, da bi on iskal drugi izvor, ki pa mogoče ne bi tako reagiral kot jaz, lahko bi deloval z njim zoper proces demokratičnega nastanka nove države, ali pa da sem se odločil tako, kakor sem se, da sem svojim nadrejenim povedal, da ta oseba želi stopiti v stik, da ocenjujem, da je to resen. Oprostite, jaz nisem vedel, da kapetan Zuljevič, ko sem poveljniku takratnemu povedal, da je Zuljevič, je zastrigil do šest in rekel, drži ga, ne spušči ga. Ne? Veliko stvari sem naredil tudi proti, ne veliko, večina proti lastnim prepričanjem. Od tega že, da sem se družil z njim, da so me ljudje videvali z njim, da sem bil okarakteriziran na domačem okolju kot en od unih, ki se z unimi druži, da grdimi, do tega, da pač ljudje niso razumeli in razume, tudi med policisti so me zasledovali, so me naši, oni, njihovi, vsi živi so se z mano vzeli. Ampak ta isti Zuljevič Efket, ne, je po njegovih koordinatah in po njegovih usmeritvah so bile odvržene kasetne bombe na Borovcu. Je bil nekaj časa zaprto moče zaradi potrebnega deaktiviranja. Zaradi on je bil prijet v času osamosvojitvene vojne, tudi njegovi ključni sodelavci so bili prijeti. Tudi povedali so, s kom so sodelovali, zakaj so sodelovali. Eden od njegovih kolegov bi zaslišan 11.7.91 na postaji Milice Kočevja. Zanimivo do danes, ne, kljub temu, da je priznal, da je pomagal pri zbiranju
in tako dalje. Do danes njega ni nišče še enkrat zaslišal, pa da bi ga procesuiral. Tudi nikoli ni bilo nišče procesuiran glede tistih odvrženih kasetnih bomb, ki so prepovedane tu z mednarodnimi konvencijami. Ne, to je vse pozabljeno. Ne? Vedeti moramo, da je bil cilj njihov ubijati ljudi, ne več po zapuščenem močvirju, pač pa če v skrede. A zakaj je do tega prišlo? To je dolga zgodba, ko bo zdela neki drugi čas. Ne? Vedeti je treba, da so te ljudje bili med osamosvojitveno vojno zaprti in tretirani kot vojni ujetniki z vsemi pravicami po Ženevski konvenciji, tako so jih obiskovali Rdeči križ, Amnesty International, na davkoplačevalski strošek so dobivali trenirke, copate, cigarete in hrano, ki so si jo naročali. Nihče ni bil pretepen, nihče ni bil likvidiran, noben, vsi so šli lepo živi in zdravi, zapustili to državo. No, kaj se je zgodilo še eno? Tole isto bratenje bivšega poveljnika specialne enote policije, gospoda Beznika, ki je bil v redu fant, ne? Pa je potem ta isti Suljević za njega v tistem času rekel, ma on nam nije problem, on bocu, cvičeka i on je naš. Ne? In ga je imel za največjega trotla, ne? Za človeka, ki se ga ni treba bati. Ne? Dobivali so ga direktno v gostilno, gledali so, kam hodi, s kom se druži, kaj hodi. Ne? In meni je ne, kot enemu soustanovitelju, sotvorcu tega nastanka te države, mi je grozno opazovati tole, kako so ljudje, ki so grozili, kako bodo ubijali, zapirali, maščevali se, zoper naše ljudi, izkoriščali to, da jim ta naš isti pravosodni sistem v teh 25 letih ni bil sposoben procesuirati, odkriti krivde za njegova dejanja. Dobar, ni mu uspelo pobiti ljudi, je pa načrtoval, pošiljal koordinate, avioni so prišli, avioni so vrgli bombe. To pa, da ni bilo smrtnih žrtev, se pa lahko tukaj zahvalimo parim ljudem, ki so vodili taktiko in strategijo. In še dokončal bi tole, ne, da so vsi tele ljudje, veliko njih, ampak tale pa definitivno, za nagrado dobili mir v tej državi, pozornost medijev, ki so naklonjeni neki levici, halo, ne, vi pravkar v nebesa kujajo ljudi, ki so načrtovali, kako bodo tukaj zapirali in pobijali ljudi. In tretja stvar je, ne, dobili so tudi materialno korist, ki je slovenski državljani niso mogli dobiti. Z fiktivnimi pogodbami, z pogodbami za nazaj so se razdelili službo na stromane, da ponarejali so datume in so, ko so je JLA umikala, so kupovali za en mesec nazaj stanovanja, antidatirane, ne? In tako so vsi, da nas gledati, lastniki večjih vojaških stanovanj. Ne? Se pravi, dobili so mir, pozornost in danes so še, pogledajte, ne? A ni smešno, Dova toži gospoda Krkoviča za sestrelitev helikopterja, ta isti je pa letalstvo JNA poslal koordinate, kje morajo odveč kasetne bombe in kje morajo bombardirati. In te, gledajte, tam pa predsednik države sedi pa tri korake za njim. Alo? Tole sem pa to povedal več. Hvala, da drugi. No, jaz to dam in opišem, zdaj pa vam opišem razloge za to, kar sem izrekel za, recimo, temo znamenitim ali pa, če hočete, šokantnim stavkom. Izrekel sem res v intervju, proči stol, stavek v nekem kontekstu, ampak ga jaz dovolim, da ga lahko izsečete iz konteksta. Udba ni prisluškovala meni, jaz sem prisluškoval Udbo. Zakaj šele danes to razlagam? Zato, ker če bi pred 3 leti, ko še ne bi minil 20-letni rok, sem prepričan, da bi vso zgodbo odbrnili pred meni in bi me zopet procesirali in bi me ne morda s svoj prepričan, da bi me zopet zaprli. In to, ker bi moral jaz priznati, da sem seveda deloval z pozicije tistega časa nezakonito. Zato sem počakal. Ujelo se je. Na nek način sem hvaležen gospe Merlakovi, ampak na nek način, prosim, in da narekovajih, če boste to pisali, da je začela odpirati rano, ki je mislila, da je njena rana. Oziroma ponaročilo se dala v vlogo orodja za doseganje cilja teh ozadij, ki vodijo stvari v Sloveniji. No, ampak je, mislim, da veliko večjo rano odprla
sistemske narave, ki z imeni in prijemki končno lahko postrežemo v tej družbi, bolje rečeno združbi, ki že 20 let uničuje, ampak res uničuje v temelju samostojno in demokratično Slovenijo. No in kako sem prisluškoval te budbi. Pojasnil sem v kratkem, zelo grobo, aproksimativno, ampak vendar sistemsko korektno. Kontraveščevalna služba, JNA in UDBA civilna, sta bila, sta samo dva imena za eno in isto stvar. Za tajno partijsko policijo, katere šef je bila komunistična partija oziroma šef komunistične partije. In ko je Darko Njavro naredil ta korak, zaradi katerega ga bom jaz zapisal v zgodovino in si to zaslužil. Takih primerov ni in vse jih jaz ne poznam. Tako bom rekel. Pa če so, prosim, javite se, povejte te zgodbe, so pomembne. Darko Njavro je bil vojak razporejen v mojo brigado, razporedil ga je kot polkovnik Gruparec. In preko prvopoveljujočih veliko stopnic je bilo do mene. Je prišla do mene vest, da bi želel ta vojak z mano govoriti posebno. Ne vem, če sem na prvo žogo šel, ampak mogoče tam na eno tretjo, pa sem se odzval, a ne Darko vidim, da prekimava. Je le 25 let. Sem rekel pa dajte, pripeljite mi ga. Ko mi je povedal to zgodbo, seveda sem sistem še kako poznal. Se mi je zdelo, da se mi ne bo odpira. In ta izziv seveda sem nemudoma sprejel. Vsi veste, postaviti projekt manevrske ni bil mači kašelj, če temu tako rečemo. Doletela me je nova dolžnost. Postavi sem me v režimsko brigado, ki je bila namenjena za zaščito komunistične partije. Preobraziti in jo pretvoriti v udarno pest, kar mi je uspelo. Tudi to, tudi če niste v stroke nekateri, morda dame ali pa tudi kakšni moški, verjemite, res to ni preprosto delo. Zakaj to govorim? Zato, ker se posvetiti z težiščem na takšen primer, poleg vsega ostalega dela, res mi ni bilo lahko. Nisem pa imel človeka, ki bi mu tako nalogo povsem sodeloval, jo sicer takrat moj varnostni organ, moj spoštovani kolega brigadir Klisarič, ampak bili so razlogi, da sem to zadevo v zgodnji dobi preusmeril, vezal direktno na se in Darko Njavro je, kar je počel tu naprej, je počel pod mojem direktnim vodem. Zopet nenavadnost, analogija z sestrelitvijo helikoptera. Bile so razmere, da sem moral sam to narediti. Tukaj so bili pa razlogi, da sem sam pridel na se agenta kontraveščevalne službe, dotlej Darka Njavra, že angažiranega, ko je pa meni to povedal, sem pa jaz iz Darka Njavra ustvaril dvojnega agenta. Zato bo to nekoč triler, ki ga nekdo mi je rekel nedavno tega, ravno za tem pročim stolom, ko sem povedal zgodbo, je širša, je rekel, ne rabimo hoditi takšne vrste filmov snemati Ameriki, imamo doma dovolj razlogov in za en temeljit scenarij in sem pričan osebno, da bo to nekoč posneto. Kaj ti v temelju te zgodbe, spoštovani, je čustvo, je normalno, najbolj normalno čustvo med mladim dekletom, ščirko agenta kontraveščevalne službe, ki ni bi danes imenoval Rudi Oberstar, zelo popularen bo te dni postal. In, torej ščirko, Eriko, in Darko Njavro, mladim fantom, lahko si ga predstavljate, ki ga bi že danes vredno, ampak takrat pa še zlasti vsaka normalna punca pogledala. To jaz mislim tako njem. In tu se je začelo. Darko Njavro ne bi bil angažiran za agenta kontraveščevalne službe, če ne bi bil oče Erike agent kontraveščevalne službe. Kdo je Oberstar, da razčistimo? Do danes še nišče ga ni imenoval. Pa dajmo pokazati, prosim, Uroš eno sliko. Oberstar je bil podoficir v jugoslovanski vojski. Bi šel nazaj na sliko lokala, prosim, če lahko. Ta bo še nadaljevanje, to je še nadgradnje. To lokacijo znamenito si pogledajte. Ki jo je na pol se ogradile, zato so tri zvezde, tri njegove sestre, ki so se ukvarjale z zanimivimi posli, temu res rečem milo, v Švici in so zaslužile zajeten denar. Očitno, če so investirale v Sloveniji v takšen lokal. Svojemu bratu so pa zaupale vodenje tega kompleksa, ki je bil podoficir in je prevzel pač to profesionalno vlogo na videz. Ostal pa je še vedno agent kontraveščevalne službe. Eden najbolj zaupnih, to Darko ve,
Njegova izkaznica je odpirala vse kasarne, ko so bile hermetično zaprte in noter več miš ni mogel stopiti. Tako se je začelo. In seveda, ta gospod je bodočega zeta, na rekovajih, ponudil svojemu šefu Suljeviču. Ampak Darko Njavro je pač odigralo, to je zame nepojmljivo. In še enkrat se upravičujem, če rečem, Darko Njavro mora iti v zgodovino, on je marsikaj potem še naredil, kar šteje v zgodovino, sem pri meni, bo to največje delo. Večjega ni mogel narediti. Ker ti lepo je rekel, če to ne bi bilo tako, če bi on sprejel to vlogo, bi mi lahko v temelju razrušil sistem, lahko bi me ubili, zlahka se zavedam in tako dalje. Lahko si predstavljate. No, in zdaj gremo pa na prve korake. Ko sva se mi pa zmenila, da bo on to vlogo sprejel, me razumite in Darko Njavro me danes še že razume, me je pa ob Depali vasi razumel še v enem pogledu, da sem jaz moral spostaviti paralelni sistem kontrole, ker ti to tako nejuno ne moreš narediti, da preprosto verjameš, da nekdo sprejema to vlogo, kaj pa če jo ne. No in pogledajte, si bomo počas bo odgovor, kako je Krkovič prisluškoval Udbi. Ne pozabite tudi tega, ne vem, če sem javno le še direktno tako povedal, kot zadnje čase to vse bom direktno. Resnica mora na plano, potem pa naj se to zaključi, pa bomo videli, zakaj se gre pri nas in bomo hitro ugotovili, zakaj ta država ne more naprej in zakaj je tako ugotovljivo blokirana. Ker se vsa ta banda, ki je nekoč delovala, združuje in to pod Milanom Kučanom še danes. Lahko ste nekaj povedali. Jaz sem postavil prvega šefa slovenske tajne službe, ki je transformiral bivšo Udbo v nekaj novega. Tudi to bo zanimivo poglavje, ko bodo ljudje, ko bo ta dotična oseba hotela spregovoriti. Jaz ga tudi že dolgo nisem videl, pa vendar moram imenovati. Danes sem prišel sem pred vas, zato da vam povem in odgovorim na vsa vprašanja, ne da ste pomišljeni. To je bil dr. Miha Brec. On je prvi človek, ki je postavil, je bil postavljen za šefa, ko je minister Bavčar sprejel svojo dožnost, tako kot vemo, da je bilo, je mene vprašal, sta mene vprašala, tako Janša in Bavčar skupaj, če imam kadr, ki bi to mesto pokril, nista imela Aduta. Jaz sem predlagal človeka, ki je bil v Mačkovi brigadi, kjer sem jaz nekoč bil operativni oficir, bil oficir varnosti. No in tukaj je bil vzvod, da sem jaz direktno preko njega mu razložil, ga informiral o tem, kaj se je zgodilo, da imam jaz človeka, ki ga želim inštalirati, ne pa prekiniti delovanje za dvojnega agenta. In ker je imel Oberstar tudi stanovanja, torej je bil lastnik stanovanja na Veljka Vlahoviča, če lahko kaj pokažemo, Uroš pokažemo, če nimamo pa ne rabimo, si je tukaj pričanje njegovo iz zapora potem, v Rinjici na naslovu takratnem 3B, stanovanje, ki ga je seveda velikodušno ponudil za uporabo kontra obveščevalni službi. In ga je uporabljal šef Keculjević. Kot drugi človek tega sistema na čelu, nad njim je bil Malkoč. No, seveda, zdaj bojo stvari zelo logične, pa vendar, kriminalni in vojaški, če hočete, vohunski triler, meni je uspelo preko vzvodov, imen pa v tu naprej ne bom, iz razlogov, ki jih veste imenoval, se upravičujem, tu pa ne bom povedal imen nikoli spet, mi je uspelo prodreti v ta stanovanje, tako kot je Udba to nekoč počela, in v konspirativnem stanovanju kontrabeščevalne službe inštalirati ustrezno tehniko. Ta tehnika je pa tako delovala, da je bilo treba, takrat, ko se je poslušalo, kaj se počne notri, to poslušati v dislociranem mobilni postaji od zume. In ko se je, jaz sem pa vedel seveda, kdaj se bo dosestajali, kaj ti vsi razumete, kako je to potekalo, normalno, da je moral po povelju kot vojak, pa tudi sicer, če je to vlogo sprejel, meni poročati o vseh stvarih. In jaz sem usmerjal, kaj in kako. Ko boste želeli dan smo, da ne bo časa, to je zelo zanimiva zgodba v drobnarijah. Jaz sem med drugim, Darko je bil hitro opremljen z vohunskimi napravami kontraveščevalne službe. In naročili, počni to, počni to, počni to. In mi dva skupaj sva, ko ni bilo nikogar tam, posnela detalje, s katerimi smo mi usmerili pozornost preko Suljeviča do Malkoča, do vrha kontraveščevalne službe Slovenije in tudi Beograd, zavajali z raznimi
GP iz Amerike, vidi so hitro črnce pri nas in tako dalje. Preveč za eno tiskovko, če bo zanimivo, povejte, bomo vam povedali. Bomo že na pol naredili scenarij bodočega filma, Darko, če se strinjaš, ne? By the way samo. No, ne bi šel v to, želim sistemsko razložiti. In seveda, Darko Njavro, po vsakem srečanju na tej konspirativni lokaciji, je seveda moral po povelju priti meni poročati. Ampak bom preskočil pol v obdobje Debele vasi. To je bila šola Darka Njavra. In tu so bili razlogi, da sem jaz Darka Njavra postavil za organa, za vrhovnega organa varnosti, torej bom rekel na majorski položaj, za svojega pomočnika za varnost, kaj ti zastopam stališče na svojih bogatih življenjskih izkušenj. Da človek preprosto mora imeti razlog, ne kar tako, da nekomu ne zaupa, ampak tudi razlog, da mu zaupa. In jaz sem zaupal Darku Njavru, ker sem tu preveril stvari, da sem mu jo lahko zaupal. Skratka, zakaj se je šlo? Ko je Darko Njavro prihajal na poročilah meni, sem jaz natančno že vedel, kaj mora Darko Njavro meni povedati. Tako se pač mora strokovno delati v obveščevalnih igrah, če temu igra rečemo grozljivkah, srhljivkah. No in preskok sem naredil nekoč pred podobno zgodbo, ki se je pa neki drugi ravni odvijala in bomo vam jamčim, da jo bom obelodanil do potankosti, to je imenovana Debela vas, na čelu katere je bil Kučan. Samo mrtvica. Je na neki točki Darko, ki je pa imel že pomembno vodilno in usmerjevalno vlogo, vodil sem jo pa generalno seveda jaz, tudi tisto. Na neki točki z Darko se spomniš, ko si rekel, wow, poverenik, a ste vi tudi tako z vami? Kaj je tak mrtvic spomenil? Spoznal je takrat, da sem v bistvu takrat, ko sem jaz prisluškoval tajni službi Jugoslovanske armade, tudi hkrati izvajal nad njim ustrezen in potreben kontroling. In skratka, če bi bila samo hipotetična informacija, ki je on meni prinesel, neskladna z tem, kar sem jaz vedel, da moram meni povedati. Tri pike in nič več, ne tri zvezde, tri pike dam na moj tekst. Šalim se. Skratka, kako se je ta igra končala? Grozljivo. Kajti komunikacija med Darko Njavro in Eriko je morala biti vzdrževana. Vidite, grozna stvar, za film pa tako nor, da ga težko takšen scenarij najde. Kako naj on zdaj prekinja odnos, če je potrebno ga bilo vzdrževati? Grozljiva stvar. Vsem mladim se opravičujem, če sem pač povzročil nekaj, kar je bolj treba povzročiti. Darko mora itak popraviti sabo in dotično osebo, ki ni v osnovi čisto nič bila kriva, če je bila hčerka agenta kontraveščevalne službe. Igra se je pa strašno končala na koncu in za nas, za njih, za moje videnje, za njih pa ne tako strašno, kot bi se vsaki normalni vojni morala končati, pa spet ne bom uporabljal grozljive besede, ker nisem nagnjen krutosti. Samo toliko sem jih doziral, kot je bilo potrebno. Skratka, ko je Darko Njavro iz operativnega poveljstva moje brigade, iz Gregorčičeve ulice, neposredno, v neposrednem varovanju glave države, o čem smo veliko govorili, zaradi če se je bil sestreljen helikopter, pred mano seveda, bom rekel moral, pa vzemite hotel, tu ni več morati, tu je srce bilo na strani samostojne Slovenije, popolnoma, in vsi drugi elementi pri Darku tu podrejeni, moram reči, pošteno. Ko sem bi priča izslišal iz slušalke sporedne, kako je komuniciral s to ubogo deklico, ki so ji tisto noč aretirali njenega očeta, kako je ona želela pomagati svojemu fantu Darku, kako je bilo sporočano, da bo Darko dobil kakšno ruto, kakšne barve? Ruto, moram se dati. Kakšne barve? Rdeče. Ja, rdečo ruto. So na gosti, ste videli? Da takrat, ko bodo oni nas pobijali, ne bodo ubili njega. In tako naprej, in tako naprej. Danes, če bi raširil, lahko sedimo tukaj do večera. Mislim, da ste me razumeli. Moja poanta je pa v tem, da sta te dva in še nekateri drugi na račun mojih aktivnosti, ki sem jih tako opredelil s tistim enim stavkom, na koncu v tej igri pristali na pošetovi v zaporih. Da so jih temeljito
narekovajih izprašali ljudje, ki to znajo izprašati. Profesionalno, na vrhunsko. In rezultat tega izprašanja sta dve izjavi, v rokopisu in podpisom, če kdo misli, da sem jih jaz ponaredil, prosim, vse poligrafe aktivirajte, pa se bomo soočili. Torej, pogledajo, to je rokopis, ki se ga je sicer šparal, verjemite mi, za knjigo in nisem želel sploh dati prej ven, ker vete, zdaj že vidite, da imam bogat arzenal dnevnikov, čez 2500 strani, ampak ocenil sem, da v tej točki, ko je prišlo do te točke, ko smo se soočili z sestrelitvijo helikopterja in obtožbami nad mano in ki je odprlo pravo dvorano, ki je treba bi bilo že davno odpreti, sem se odločil, da to dam na uporabo vam kot dokaz in javnost. Bolj ali manj vse to, kar sva povedala z Darkom Njavrom in še veliko več, lahko to preberete, pa tako bom rekel, Sulević se je vsaj en čas držal kot oficir. Lagal je, poskušal je zavajati, no, na neki točki, ker vsakdo popusti, je popustil tudi on, ne. Ker ni mogel zmagati, ne. In je potem prosil za papir in končno vse napisal, kako je, kot je on napisal tukaj. In še veliko več, ne. Ali pa gledajte, en vele agent jugoslovanskega kosa, obrsta, oče Erike, je bil pa prava reba. Ko so ga aretirali, tu sedeči podpropovnik ob meni ve, jaz tega nisem vedel, koga je policija aretirala pri šanku njegove restauracije. Tako povedo in tako povem jaz, za njim, ko so ga vlekli v avto, ker je bil šokiran, da je igre konec in je slaba vest, jasno slaba vest, je mila beseda, prodelala svoje, je za njim bila rjava, močno rjava sled. To vprašajte dotične, ki so ga aretirali, pa boste videli devins. Ko je prišel v zapor, on ne da je pisal vse, kar je vedel. On je prosil še papirja, da se je še spomnil in še spomnil in še, kaj ti seveda vedel je, kaj bi oni z nami naredili in je skozi to prizmo gledal, kaj se bo z njim zgodilo. Ampak Darko je lepo povedal, ki meni očitajo kršitev mednarodnega vojnega prava na veliko, potikajo. Celo kršitev mednarodnega humanitarnega prava. Ne pozabimo, da se mi očita, da sem jaz ogrožal civilno prebivalstvo. Popov ga je pa branilo, ne? Se ni to delo iz nebes, to je delo te bande, ki se zbira okoli bivšega šefa komunistov in prvega predsednika, ki nikoli predsednika države in vrhovnega poveljnika, zamislite si moje vojske, on nikoli ni srčno izvajal to funkcijo. On je to funkcijo izvajal, kvečemu zlorabljal zato, da je omogočal pogoje za razorožitev in onesposobitev obrambe. In tako naprej. Ampak danes, če pa je jo kdaj srčno izvajal, jo pa srčno izvaja zdaj kot poveljnik te bande, ki se druži, pogledajte pri čemu le, zdaj pa jo srčno izvaja. In zato so to udarci po samem temelju naše samostojne in demokratične države tako močni, kajti ta elita ljudi se niso edini, to ni cel korpus. Boste videli, kako se bo Klopčič odbijal. Enega po enega bomo počasno zlocirali pa prepoznavali. Kaj mi je pa pri vsemu najbolj hudo pri srcu? Res, boli me srce, bom rekel. Da vidim v tej družbi mojega soborca, jaz sem ga izbral in potegnil v to zgodbo. Ne morem več reči, rekel bi kot za Darkota in za Mirota, spoštovanega, ne morem reči. Žal mi je Vinko, žal mi je Vinko, srce me boli, da se ti družiš s to bando. Pokaži, prosim, še solidarnost sliko. Polna usta so ga Vinkota, da se ne ukvarja s politikom. V centru ga imate, pokažite ga, prosim, dajte ga apostrofirati, če je možno. Ni možno. Potem pa nekdo ne pokaže, ki to bi je prosil. Nadalječ ne bodo. Pokažite ga. Prva vrsta sedi na sredini. Prva vrsta sedi na sredini, tako bomo rekli. Za njim... 40-letni upokojenec. Tako, pri 40-ih letih sta bila Sklavoro, podepali vasi, upokojena. Jaz sem bil pa pri 60-ih tako rekel strpal v zapor. Administrativno sem se upokojil, da mi niso vzeli še tiste tri plače, ki mi pripadajo.
294 dni sem sedel v zaporu. Tudi zato, ker se on druži s takimi. Gliha skup štriha. Povej mi, s kom se družiš in povem ti, kdo si. Vinko, moj, dragi, žalostno od žalostnega, napište in povejte. In ne bomo njemu govoril grdi besed, ker tega ne počnem. Preveč me boli to, da sva skupaj res sodelovala v vsodnem času. Kje je pristal? Solidarnost. Kakšna neka solidarnost. Komunistična partija Jugoslavije od glave do pete, to je vse, kar je, kar jaz vem in lahko rečemo te. To so dejstva. Na te točki bom zaključil. Za danes bo dovolj, kar se mene tiče. Bom odgovoril na vsa vaša vprašanja. Sem pa danes izkoristil na priložnost. Razorožitev je vaš preveča tema zaradi ovadbe, ki je vložena. In ni mi bilo prav, kajti jaz to razložitev nisem doživel znotraj. Jaz sem jo doživel zunaj, opazil, to vse kraveste, nič ne bom ponavljal, da ne bi tratil časa. Imam pa ob sebi, pravim, mojega soborca, mojega prijatelja, podpokojnika Loparca, ki je, za razliko od mene, ko sem leta 1988 zapustil takratno režimsko mačkovo brigado, zaradi konkretnih razlogov, osebe, ki je pozneje razoroževala to brigado, to je takratni major Porodič. Miro je pa ostal v službi notri in je bil tisti dan, ko je iz Zagreba direktno so pričakovali ta ukaz za slovensko razorožitev. Je bil znotri strukture. In boste videli kratek detalj, ampak zelo pomemben za zložiti zgodbo, kako je to v resnici potekalo. Samo to bom komentiral, predno naštimate. Ne da je sramota tašna razorožitev, kot ji prikazujem, ne? Totalni poraz te teritorijalne obrambe, v kateri hoče usiliti neko platformo novega sistema, da pa vas prosim, jaz jo imenujem, to je propadla organizacija, ki je že na smetišču zgodovine. To usiljevanje zaradi političnih, makropolitičnih, strateških idej, ker hoče vzpostaviti kontinuiteto med tistim, kar je propadlo iz podkoza smo šli, z sedanjostjo. Ampak pravim, pri vsej žalosti je ta žalost toliko večja za nas vojake, ki to razumemo. Probajte nas civili razumeti. Kaj da vojak najtežje od sebe? Oziroma, s čim se vojak, oficir, ne bi smel sprijazniti? Da ga nekdo razoroži. Direktno. Razorožitev Slovenije je rekel, proces, makroproces razoroževanja. On je spodobitve Slovenije v obrambo, v vse smislu. Tukaj gre pa za direktno užalitev ljudi, ki so kot oficiri sodelovali v štabi. Pa da bom jaz se povedal, Viro, prosim, razloži iskreno, pošteno, kot mi to naredimo vedno. No, lep pozdrav, sem skupaj. Jaz bi povedal pač zgodbo iz samih začetkov, oziroma prvih dni našega razvraževanja. Tega leta 90. maja sem bil še zaposlen v 30. razvojni skupini TO in razpored v povojni formaciji v 27. zaščitni partizanski brigadi Edvard Krištof klub, tako razvije imela naša enota. Edvard Kardel Krištof. Krištof, ja, se upravičujem. Malo me je zavedlo, tako, se upravičujem. Na dužnosti sem bil pomočnik poveljnika za organizacijsko-mobilizacijske zadeve. Seveda sem spada tudi kadrovska služba. Mi smo bili kot enota v rangu pokrajin. In vsak mesec smo imeli sestanke, skupne sestanke na republiškem štabu za to. V mesecu maju, pa bo to zdaj 15. sigurno, smo imeli mesečni sestanek. Ker smo takrat, bom rekel, bili v situaciji, da nismo imeli dovolj vozil, pa vse to smo se veliko krat vozili skupaj tudi z drugimi pomočniki poveljnikov. Tako se je tega dne z mano v Ljubljano odpeljal tudi pomočnik za logistiko oziroma za zaledje, kot smo takrat rekli, tudi na sestanek. No, sestanke so bili klasični, od poročanja, od sprejemanja nalog in tako dalje. Ko smo zaključili mi sestanek malo prej kot te logisti, smo dobili ukaz od dežurnega, počakajte, nujno pošto
ki bo prišla iz Zagreba, prinesel bo pa general Ožbolt Drago. Jaz se nam ni preveč ljubilo čakati, smo rekli, kaj pa je to zdaj, tako nujnega, da moramo čakati, se pošta pa navadi hodila s kurirji, ne. Ampak vseeno, kljub temu smo počekali, dan je bil lep, podoben kot danes. In ko smo sprejeli to strogo zaupno pošto, smo dobili navodila. Pošto tako je odpeljite v štabe, to se meni v štabe, ukrajinske štabe to in pa v naš štab brigade, in jih predajte poveljujočim. V pokrajinah so bili to poveljniki, pri nas poveljnika ni bilo, je bil načelnik štaba, odgovorna oseba. Seveda. Jaz verjamem, da so ta ukaz že ta dan prebrali lahko v vseh pokrajinah, mogoče kateri niso, prav gotovo so ga pa drug dan, 100%. Pri nas smo ga že isti dan, smo vedeli, zakaj se gre, da si lahko predstavljate, kakšne občutke smo dobili, kaj pa je zdaj to. In prvi ukrep, ki je sledil iz tega, je bil naslednji dan, dopoldne, tam pri kavi, pride načelnik in reče, fantje, osebne oborožitev, pištole, predajte. Jih bomo spravili v mojo kaso, zaprli, ker je pač tako kas. Seveda, si predstavljate, kako se počutiš, ko ti nekdo reče, zdaj pa ti tega orožja, ki ga imaš pač na zadolžitvi, ga lahko nosiš s sabo, moraš kar nekaj predati. Zakaj, se vprašali, zakaj? Kaj smo pa naredili? Ali smo kar nekaj tratili nezaupljivi ali pokvarjeni ali karkoli? Brez komentarjev, orožje predajte, in konec. Vsi smo bili šokirani in vsi smo rekli, pa ga imejte, tega več ne maramo, nikoli več. In tudi dejansko tega orožja nikoli več nismo videli. No, potem se je začela zgodba na razoroževanje. To je pa že poznamo in ne bi zdaj nadaljevali ali pa daj drugič v drugi priliki. Vero, hvala. Za zaključek pa naslednje. Prosim, če daste slajde, 3 zvezde. Moj zaključek. Ta hiša, ki je bila grajena, kot pišejo v izjavah lastnoročnih, tudi z denarjem kontraobveščevalne službe, v kombinaciji z, recimo temu, švicarskim kapitalom, ne rekel, ko bom, lahko bom, vse 200 boj na mig, vse čutite, kakšno obrt je bila vzade. V redu, je zelo znamenita. Tudi zato, ker se je v tistih časih, ko je v njej polno delovala jugoslovanska agentura, ustanovila prva celica stranke, ki se je imenovala KP, če boste zapisali, prosim, zvrko, pomišljaj, GZY. To je komunistična partija, Gibanje za Jugoslavijo. Predsednik te celice je postal bivši partijski sekretar občine Kočevje, Jože Novak. No, gledajte, in gremo naprej. In prosim, čim bolj prepoznavate skozi perspektivo sedanjosti. V novejšem času je postala tukaj sedež, tako rekel sedež, ne vem, če je uraden, ampak sedež pa, Združene liste socialnih demokratov. Bodite pozorni na en list, ki sem ga tudi šparal za knjigo, in niso želo dati v javnost, pa so me presilili subsidijalni tožilci. Tudi zato, ker so na tej listi nekateri ljudje, prosim, zdaj pa lahko objavite, ki jih sem imel za, ali pa morda jih celo imam, za posebno normalne. Vse kaj pa je narobe, če človek kandidira na katerikoli stranki v sistemu parlamentarne demokracije, je to pač njegovo prepričanje, njegova pravica in tako je prav. In nekatere bi imam imel, ki osebno, ki tako rekoč cenim. Vidimo se v mestu, so moji sokrajani in se pozdravimo, s kakšnim kozarcem smo le spili, se lepo in prav. Ampak na moč, nenavadno pa je bilo zame razumeti to dimenzijo demokracije parlamentarne. Pretiravanje s to dimenzijo, da je na tej listi kandidatov, ne vem zdaj katero leto je to, jaz sem si šparil to za knjigo, tudi sam presvetli Rudolf Obrestar, desno spodaj. To je ta agent kontraobveščevalne službe,
ki je Darko Tanjavra priporočil svojemu šefu. Zelo, žal mu je verjetno bilo za vedno, za nazaj in za naprej, pa pustimo tam. Tam je gor. Gor imate tudi Jožefa Novaka, ki je, kot sem vam povedal, bil pred osamosvojitvijo predsednik komunistične partije Gibanja za Jugoslavijo. In Milan Mandić ima tudi razlog za to, da je tukaj napisan, pa ne bi rad veliko, ker je relativno to pogledno nepomembno. Pejmo še naprej na Ajpesove podatke. No, pogledajte. Najnovejši rezultat. Nikomor nisem foš, podpiram malo podjetništvo. Konkurenca bi morala biti milijonkrat večja, ampak seveda lojalna, pravilna in poštena, kot vlada v Sloveniji, za razliko od te mafije, ki tudi tukaj gre. Ampak pogledajte, ne vem, če nam je v čast lahko, da slovensko vojsko v bazi v Škrilju, ne vem koliko časa, to če želite, če ste novinarji, raziskovalci in če vas to zanima, seveda, mene bi, razliščite, koliko let poskrbuje ravno ta lokal. In samo zadnji podatek, Ministrstvo za obrambo Republike Slovenije, imate poslovni odnos v vrednosti 927.100 in nekaj še čez. Poglejte si podatek. Če lahko nekdo samo pokaže, ker vidim, da nekateri gledajo, bom jaz pokazal, še bom tudi moderator. Poglejte si ta podatek. A lahko je tako poslovati v Sloveniji? Še zlasti, če si za vse to, kar se je počelo v tem bordelu, ga bom pa jaz imenoval, če si za to nagrajen. Mimo grede, ni me sram priznati, lokal, kjer imamo 120-letno tradicijo, pa ne gre za konkurenčni vidi, samo za paralelo. Priznam, propadu je, ker so se razmere poslovanja spremenile strašansko v lokalih in tako naprej. Nobenih apetitov konkurenčnih nimam, ampak vseeno, no, malo primerjave lahko. In še marsikateri v Kočevju in v okolici, ker ekonomsko stanje narekuje nizek standard, to imamo vsi in tako naprej. Ampak lahko je tako biti in se celo razvijati s tako nagrado. In če se dočudi, da je, ali pa misli, da je to naključje spravo, ni naključje in tudi ni naključje, morda je tudi v tem del vzrokov za to, da je danes slovenska vojska ocenjena, kot je vrhovni poveljnik, spoštovani gospod predsednik Pahor, ocenil nezmožno delovanja v armadi, v vojni. Ja, se to je ja interes vseh teh, ki to počenjajo. Dosegli so svoje. Slavno armado, ki je premagala ogromno armado v bivši Evropi v vojni, je premagala v miru, se do dobra napolnila žepe in se vzadi nam vsem skupaj v brk smeji. Upravičeno, če smo tašni, kot smo. Ko sem prišel na študij v Texas, me je pričakala tabla. Don't mess with Texas. Noro, videl. Leto dni sem živel z mojimi, rečem, Texačani, jaz sem častni državljan te države, imam listino za to. In ko sem prišel nazaj na Brnik, sem ne mogel, da se nisem zamislil v to, ta vidik. In se vprašal, kaj bi pa lahko tukaj pisalo, glede na stanje, ki vlada v Sloveniji. No in odgovoril sem si za mojo pač domišljijo, takšno kot jo počas prepoznavate. Požrite nas že enkrat, če ne se bomo sami. Hvala, ker ste mi prisluhnili in želim odgovoriti na vaša vprašanja. Verjetno pa tudi oba kolega. Jaz imam vprašanje. A si bi lahko predstavil? Ja, Gašper Blažič iz Demokracije. Mene bi se toliko zanima, se pravi, tu je govora o dveh tajnih službah, ki so nastale iz OZNE, se pravi kontraobveščevalna ENA, pa UDBA oziroma Republika SDV. Se pravi, mene bolj zanima, kako gledate na te medsebojno razmerje obeh v tistem času, kot vemo, ko se je razoroževanje začelo, teritorijalne obrambe je, ne bi bil lahko agenti SDV-a že sporočali informacije o tem Milanu Kučanu, ki pa bojo, da o tem pravi ni bil obveščen. Se kaj pa je, ali pa že odgovorim? Ja. Poslušajte, se on ni bil nikoli od nič obveščen, on nič ne ve, on tudi pravi celo skoraj, da nič ne zna in on ni nič. Ampak on je vse, kajti po moji filozofiji kroga,
Tam, kjer se Petrol preseka, se tika te dve točki, vse in nič. In on manipulira med dvema, skenira med dvema na točkama. Za ničlo, da manipulira za vami, z mano, ne, že dolgo ne več. Ne. Vami pa mislim moj narod in seveda medije, koliko mu to uspe, ne žali nikogar. In seveda vse takrat, ko mora on stvari na svoje mesto postaviti, ko je treba Krkoviča Janšo zapreti, da komando in moj štrukelj, narekovaj moj, pove mehaniku, komu servisira tist njegov avto, isto kot meni, in ga moj mehanik lepo vpraša, Jože pošteni, pa zakaj si zaprl Toneta? Jebi ga, sem rekel mikrofone, tako kot je on rekel njemu, bila je komanda z vrha. In to gre mimo nas in gremo naprej. Dajmo. Dajmo se že enkrat vstaviti, dajmo nekaj prepoznati, eno osnovo, platformo in pomagajmo, prosim, drug drugemu. Če pa jaz nimam kaj prav, pa prosim, dajte po meni už grad, se ni problema, jaz se neče branim. Ampak jaz vam kažem tudi stvari, ki jih je treba začeti prepoznavati, če hočemo, da je to našo državo v normalno spravo. Druge poti ni. Torej, zdaj pa, ne, tudi težko na ta vprašanje odgovarjam, se upravičujem, pa vam bom, vi ste novinar, ne, ko dobivam na tribunah podobno vprašanje, ali je zdaj res, da je vedel ali ni vedel? Poprostite en vic, da vas malo smejim, ker vas bom vedno slušal. Nekoč v zlatih časih, narekovajih za me, ne, Juge, ko so še STP-evi delavci dobivali plačo za svoje delo, bom rekel, je šel Mujo v Bosno se ženiti. In se pač tam ženo pride nazaj in ga prijatelj vprašal Muro. Mujo, je bila fata nevina? Kaj je Mujo odgovoril? Ma neki kažu, da jeste, a drugi, da nije. Se pravi, to je primer za Slovenijo. V Sloveniji sem tisti, ki bi morali vedeti, ne vedo nič. Je kdo mora to bolj vedeti kot Mujo? Mislim, da je jasno. Torej, vrh piramide take države, kot je bila Jugoslavija, dame in gospodje, je bila komunistična partija in ne šef. In če kdo sprašuje danes, bo v mojih očeh res na jum, vam povemo zdaj naprej, ker sem že tokrat sam povedal tudi za medije, če me bo vprašal, ali je verjetnost, ali možnost, ali ne vem kaj, da je Milan Kučan vedel za razložitev. On je bil šef komunistične partije podrejenega ali boja, seveda v Sloveniji, tudi pred član, ne vem kakšni forum o Jugoslaviji, in to je veljalo, bilo kuda, Udba svuda, kaj pa je bila Udba in Koz? Tajna politična policija, komunistične partije, kar ni on direktno vedel iz vseh poročil, ki jih je imel polne mize. Si to že vrabci čivkajo. Ga je seveda obveščala ta služba, si zato pa je bila. Torej, ne smemo preslikavati razmere formalne današnje države na takratne. Takrat je pač bilo tako. In vedel je vse. In vse mu je potroval. In kaj čem bolj direktno še povedati, kot pravim. Z družbo, ki se počasi tudi v novi državi kaže, je takrat seveda srčno predstavljal vse predsednik in vrhovni povernik, ampak spostavljal poboje, da smo obrambni sistem komaj s težavo spostavili, razdružil. Kaj pa je deklaracija za mir? Kot drugi poskus razdruževanja, s katerim je hotel spodnest tisti sistem, ki smo ga na novo skozi manevrsko strukturo spostavili in tako naprej. Povedal vam je, da ni bila njegova intimna želja. Bil je pa predsednik in vrhovni povernik. Norost, on je zdaj srčni vrhovni povernik. Te bande. Lahko jaz še nekaj dodam, samo na to temo. V vseh štabih, teh pokrajinskih in pa v naši brigadi, so imeli enako znost. Velik je imel pomočnika za moralno politično vzgojo ali pa komisarja po starem, če boste bolj razumeli. In te so imeli direktno povezavo tudi s CKR, ker so delovali po istem principu kot komisari takrat še v vojni in so bili malo izolirani posebej. Tako da so tudi poveljnika nadzirali in lahko marsikaj tudi po svoje naredili. Te so zagotovo vedeli in tudi zagotovo povedali naprej. Torej, vsaj drugi dan po sprejetju ukaza, 16. 100% tega ne more nihče zanikati. So vedli in potem so vedli vsi. To je to. Tehnično bi se dal dokazati, da je Milan Kučan bil. Ne vem jaz zdaj, ne bom govoril o njemu. Jaz nisem imel z njim nobenih kontaktov, ampak vem, da pomočniki, pa te komisarji so to vedli in potem so vedno tudi njemu povedali. Če ne njemu direktno, pa preko svojih nadrejenih. Torej moral je vedeti, tudi on. Možno bi sam dve vprašanje, če lahko. Ja. Gospod Krkovič, govorili ste
govorijo, da je v bistvu vroče stvar o tem, da ste prisluškovali ljudi, zelo bi bilo zanimivo vedeti, kakšna je sebina teh prisluhov, verjetno to še čakati s tem, nekaj včeraj ste imeli en v bistvu odmeven in zanimiv intervju, verjetno ste prijeli za to, kakšne čestitke vse je od Jana Zajanša prizadeval. Imate v mislih včerajšnji objavljeni intervju na TV Slovenija. Ja, moram reči, je bil, je odmeven, jaz dobivam kar nekaj pozivov in čestitk in raznih pohval, bom rekel temu, graje prav resne še ne, ampak ni mi, če ste me vprašali, če je prvi mi čestitel Janez Janša, če se prav razumem, ne? Ni mi Janez Janša prvi, mi pa je, malo pretiskovno, je pa bil Janez, ki mi je prvi čestitel, to vam lahko povem, malo, malo za šalo, na šaljiv način, ampak čisto resnico. To je bil spoštovani gospod Janez Škrabec, direktor Riko, in ga poznamo, poslovnež, ki je tudi podpornik, najvidnejših podpornikov Monikaja Velika kulturnega projekta, to je Festival slovenske domovinske pesmi. Torej, odgovor se glasi, če poznamem, če bil je prvi, ki mi je čestital Janez, ampak ni bil Janez Janša, temveč Janez Škrabec. Še kakšno vprašanje, prosim? Ja, Tomaž Bratoš, zdaj ste govorili o pozadji, v bistvu dva dogodka ste pač povezane, od helikopterja do razložitve. Pa če gremo še na to aktualno zadevo, pač helikopter, afera helikopter, bi ali ne bi tukaj pravzaprav piko na i postavil nekdo, ki se ne oglaša te zadevi, je to Jelko Pacin. Da. Tako sem hvaležen za to vprašanje. To sem, kakšna je njegova vloga? Lejte, vloga manipulatorja, ne moram ga drugače označiti. Zakaj ne čuti odgovornost? Lejte, kakšen pritisk name vršijo, celo zdaj, ko so tako strašansko reducirali predvideno kazen. Na koncu mi je prinesla vdova ponudbo na sodišče, za katero jaz sem prepričan, da se ni ona odločila. Odločilo se je to zadaj, ki vam ga predstavljam. In so prvo mi hoteli po slovenskim zakonom, mi zagrozili 20 let zapora, ne, če se spomnite, potem ponudili, da mi bojo sodili po jugoslovanskem kazenskem zakoniku in mi prilepili samo 15 let zapora. No, na koncu mi rekel v duhu reka, tresla se gora in rodil se miš, mi pa prinese ponudbo, ampak čisto na koncu zaslišanja, ker je bilo marsikaj se dogajalo, meni je žal, da ne pustijo, da snemate tako norost, ampak da bi pa le, če bi se bil pripravljen opravičiti, pa da bi to bilo kar naenkrat vse v redu. In seveda polno očitkov, tudi preko medijev, mislim, da nikogar od tu prisotnih se ni v tej vlogi pojavil, skoraj malo šikaniranja, češ da kakšen surovež sem jaz, da niti nisem v nekem pietetnem pogledu, kulturno in ne vem, kako še empatično pripravljen družini pojasniti, da obžalujem, ne, ker da govorim, ker da potenciram, da bi ga še enkrat, pa še desetkrat, pa stokrat, pa celo sem nekaj rekel tisočkrat. Ker je res, bom pa tudi povedal zakaj. Torej, prvo, ni res, da nisem jaz izrazil kot človek, človeku občutke obžalovanja. In naj bo danes zadnjič. Tudi če tisti, ki mi učitelj ni tukaj, ne bom več tega odgovarjal. Torej, veliko kratič, že ponavljam in še enkrat dokončam. Skrajno obžalujem, ne samo obžalujem, skrajno, maksimalno, več ne more biti smislo obžalovanja človeškega. Katerokoli žrtev, ki se je zgodila v tej vojni, katerokoli, kjerkoli, za razliko od tehne, ki jih kažem danes, ki še enkrat niso izrekli kakšno obžalovanje za 10 tisoče, 100 tisoče žrtev, ki so jih roke zvezali, pa pokali v tilnik, pa ležijo po raznih 600 jamah po Sloveniji. Oni tega ne zmorejo reči, jaz pa zlahka, ker res tako čutim. Ampak ne me sili, da se upravičujem za nekaj, za kar se ne čutim krivega. To je pa drugi del. To je podtaknjeno. Pa še za norca me imajo, ves čas. Po mojem se bo hvala to nekaj, da ne bojo za norca imeli. Tudi zred mojih nastopov, ki jih razumete gotovo. Ne me za norca, ne bi jaz vedel, da pomeni izreči opravičilo, tudi priznanje dejanja. Ampak dejanja kakšnega, jaz tako priznam dejanje, da sem ga še strelil. Pa še imen strelca nisem hotel povedati, da nikogar ne vlečem dogovorno, prevzema vse nase. Ampak jaz se zato ne bom opravičeval. Zato sem potenciral nekaterim, ki so me v to vlekli, vašim kolegicam, kolegom, češ, zakaj
poudarjam, da 10-krat, da bi ga še sestrelil, pa sem rekel 100-krat, pa nekomu sem potem rekel, veste, zakaj vam rečem, da bi ga še 1000-krat? Ker je čisto eno, kot da enkrat. Zato, ker v vseh letih ne enkrat sem jaz v moji intimi imel ta primer v misli. Meni ni bilo ljubo ljudi ubirati, če kdo to misli. To je bilo preprosto treba, ker če ne bi bile žrtve na tej strani grozovite, rušenja bi bila strašna, film Angelina Jolie vam pa itak ponujam, pa si pogledajte, kaj bi bilo. Jaz sem to pač opravil profesionalno in ne vidim sence, kančka, lise v smislu napake. Zato sem jaz potenciral ta vidik. In seveda upravičil dokončno, pa povem, se pa nikoli ne bom, ker se nimam za kaj. Da bi se moral mogoče Jelko Kacin upravičil, da bi... No, to ste rekel, se upravičujem, ker sem zašel za svojimi čustvi, tudi jaz ne morem ostati čisto stabilno, nečustveno na nogah, ker tega je res prav preveč, mislim, da me razumete. Jelko Kacin pa, gledajte, zgodba je polna Jelka Kacina. Skoraj več ka mene. In Jelko Kacin se ne oglasi, sodišče ga ne pokliče na kakšno zaslišanje ali pa pogovor se, tudi zame pobalinsko, da ne čuti on potrebo, da to nervozno stanje v Sloveniji, ki je upravičeno nastalo na račun tega, kar se dela s helikopterjem in predvsem, kar se dela z mano, če smo pošteni, ne? Z mano, na mojih ramenih se to lomi. In je toliko pobalinski, da ne čuti, da bi stopil pred mikrofone, pa kako zelo rad se slika pred kamerami. Verjemite, da veliko več kot jaz, veliko raje kot jaz. Ampak zdaj pa ne. Ker očitno nekomu, njemu in še nekomu okoli njega, to stanje odgovarja. Uživa se. Tudi slovensko. Osamosvojitveno veteranstvo. Tudi na to usmerjam akcent in pozornost. Nekaj podobnega. Oni nočejo nič vedeti. Nočejo imeti stališča. In prisegajo, kot da ne bi vedeli, kakšno je stanje slovenskega sodstva, ko je treba politično uporabiti ta sistem, da se pač nekoga ubija. In mene se temeljito. Dajajo izjave, kot mi verjamemo v pravno državo, ne sodišče razsodi. Moj odgovor je pa njim takšen v smislu vica, če ga boste umestno zapisati, o fati in sulju, to bom rekel, ponovim. Sulju in fata, škoda sem moje to izpostavil, ne? Vse me razumete, malo se hecam. Ja, to je moj odgovor. Tisti, ki vedo, nočejo vedeti nič. Sodišče pa naj bi vedelo in groza, ki jo bom jaz v knjigi opisal, da jaz moram tam neki civilistki, pa neč nemo žalo gospod sodnico. Je sodnica in imam po tistem dejanju, ki je odhotla zavreči, naprej celo dobro mnenje. Jaz sem izrekel besede, oprostitve bi rekel, ne, torej da opravičila, če ne veste, v dvorani, ko je bilo vsega konec. Samo za tisto sem rekel, zlahka človeku rečem oprosti, ampak moram čutiti neko vrsto krivde. In krivda je pa kje, da sem jo v začetku zaradi nekaterih njenih vlog povezal po defaultu, da je tukaj sprejela pač neko umazano vlogo pri mojem primeru. Tukaj govorim seveda o gospe Dešić Cener, da ne bom ste pomešal vse rekel. In jaz sem to rekel, če sem izrekel kakšno besedo, potem, ko ste hotela zavreči in ko se je kar naenkrat pojavil neki senat, ja s tem, če ste vi to razčistili, bi vas prosil, da meni pomagate, ja še danes ne vem, kaj ima pri tem senat za počet. Če je preiskovalna sodnica tako avtonomna, kot radi govorijo, je na njej, da to sprejme, podaljša v proces sojanja ali pa zavrže. Ona je zavrgla ta primer. Ampak kaj nekaj se najde? Senat na čelu za neko gospod Kocijančičevo in najde isti dan 8 dodatnih strani obremenitve. Kaj? A ta sirota Merlakova jih je napisala? Kar verjemite jih, če hočete. Napisali so jih tisti, ki potem mene preiskujejo in sodijo. Ko boste slišali mojo zgodbo in dokaze in dokumente, da pa si boste videli, da boste vi tako, kot jaz verjamem, verjeli v to. Morda danes še ne. Ocenjujem, da ni nobeno vprašanje več. Kaj gledam obraze, razen če bom dana dama prekaj. Ne. Mogoče bi samo še vprašanje po internetu in čez vikend zaokrožil dokument iz leta 1993, v katerem Janez Janša pravi kot takratni minister za obrambo, da je za Merljaka pravi, da je nesporno izrazil želje po prestopu in da bi njegov status lahko izenačil s statusom pripadnika teritorialne obrambe. Pihnil je sled kasneje, on pravi, da so to nebuloze, da o tem nikoli ni bilo, kaj bi pravil na ta dokument. Tu on izraža, če je to
verificiran dokument. Pokažite mi, mislim, jaz ne bi, na račun te pravimaških zadev, ja. In veste, razumite, ne? Ja. Jaz a priori podvomim verodostojnost, ampak ne pa dokončno. Dopuščam tudi, da je to napisano. Jaz tega ne poznam, moram reči, ne? Je za me neka vrsta presenečenja. Podpis je, ampak tudi na marskem dokumentu, tudi pa vsi boste našli, kako je poskeniran čudovito, tudi moj, ne bi mogel se o tem izreči, jaz mislim in bi prosil, da le vprašate Janeza Janšo, naj vam pove, kaj je za tem. Sumim pa, če je to verodostojno, ampak to je samo sum, ne pa obsodba, ravno človek, ki ste ga vi omenil. Torej, Jelko Kacin je zelo kmalu, vprašajte se, zakaj je ravno on prišel na mesto obrambnega ministra, ko so nas porezali leta 94. Vidva z Darkotom se spogledava pri tem, vi pa boste še videli. Načrtno so ga postavili na to mesto. In seveda, zelo hitro leta 94, kot se spomnim, je bil postavljeno spominsko obeležje v Rožni dolini, heroju v narekovajih, kjer sta pa, kot pišem, kot verem, jaz nisem bil tam, nisem tega vedel, vam pošten povem, ne, pomnik Merlaku, pilotov agresorske vojske, ker sta bila prisotna, piše minister in načelnik generalštaba. Torej, on sam je spostavljal temeljito pogoje, da so to ga hitro pozicionirali kot najsvetlejšega sina slovenskih mater. Še en pomislek imam tu. Torej, Kacin ne bi prvič, če je tu zadej, naredil, sem pomislil. Jaz se ga spomnim iz časa manevrske strukture. Prašajte si, zakaj je on postal minister za informiranje. Nedvomno ima neke komunikacijske sposobnosti, ki jih jaz priznavam tudi in je opravil kakšno zelo pomembno nalogo v kontekstu sporočanja svetovni javnosti in tako naprej. Se vemo, tudi jaz rad priznam, kar je za priznat. Ampak vem pa tudi natančno, zakaj je postal minister za informiranje. Po gospodu Staniču, če se spomnimo, prvega ministra za informiranje. Ne za njegovih sposobnosti, ki jih ima, ampak zato, ker ga je Janez Janša umaknil kot namestnika. Kaj ti prihajalo so opozorila, da je zato zaradi njegovih soliranj, spomnil se enega potovanja ministra Janša takrat neka v tujino, pa to je povzročil totalno paniko v sistemu za svojimi hiperaktivnostmi. In ne bi se čudil, da je seveda izpostavljal že pogoje, polko je videl, da bomo, on je vedel, mislim, da je lepa vas pokazala, da Jelko Kacin, Darko, te gledam, je bil že pripravljen za človeka napovedovan kot tisti, ki bo prevzel to dožnost, ko bodo Janšo pomaknili nas zradirali. Ne? In ne sumim, torej sumim, moj sum utemeljujem, nič ne bi bilo čudno, če bi on nekaj takega pripravil, ali pa Janez odnal za podpisat, skratka, jaz o tem nič ne vem, ne izključujem pa manipulacija Kacina. On je bil tako rekoč politično že odpisan v zadnjih letih. Zdaj je zelo nazaj v igri, bomo rekli. Ja. Zdaj vi več čas govorite o neki širši družini. Lahko temu rečemo, da je to... Mafijska družina, mislim. Ampak, da govorim, ali je Jelko Kacin del te... Jaz ne bom trdil, ker tega ne vem. Koga bom pa videl na podobnem dokumentu zraven, mu bom pa tudi kaj takega pripisal, kaj takšen kot je, torej predstavnik v Zvezi NATO, in torej, takšna osebnost, tudi zgodovinsko gledano, kot je na takšni prireditvi, ne rekovaj, to ni prireditev, to je politična propaganda, ker za, ne pozabimo Kučanovega repa iz Nove Gorice, tudi to vas prosim. Jaz sem ga temeljito potem naštudiral v zaporu, ko sem res naštudiral knjigo Milovana Čilasa, Novi razred. To ni domišljica Kučana iz Nove Gorice, to je tehnologija, ki jo je predvidela kot metodo, kominterna in je sestavni del učbenikov. Ki jih je pa gotovo Kučan temeljitno študiral. Veste, kaj govori. Najprej kompromitacija, potem, ali pa obratno je isto, diskreditacija in nato eliminacija, če je potrebno tudi fizika. V skladu s tem načelom se je polno delovalo pod zgodbo, ki jo jaz rečem, ne nasesti, da je to zgodba o Buški in Hruški. To je pa politični triler, tisti vohunski, ta pa političen, ki mu ni primere in mislim, da bo nikoli več ne bo. 7 mesecev trajajoča delovanje agenture, ki so jo izvajali ljudje, ki so bili nekoč, pa smo v civilni udbi, ne? Torej, ne? Ljudje, ki so delovali v udbi, potem bili transformirani v organe nove demokratične države, predvsem
kriminalistično službo in še kam, in so delovali iz predispozicije in iz pozicije metod, ki so jih uporabljali nekoč. Odkot so Peter Šerko, Peter iz Sove, Petro je bilo namreč velik, ne, noter tih črnih Petrov, da ne ponavljam, to bomo takrat, ko bo. Boste videli, kaj je to? Torej, ne, če bi se našel v tej združbi, mu bom to pripisal, nimam pa nobenega dokaza. Zato samo sumim. In to utemeljeno na račun njegovih ravnanj takrat. A smem jaz samo še nekaj vprašati, se jaz upravičujem zdaj za neivnost, vidim prijatelja Jureta Nemca iz nacionalne televizije, kdo je pa novinar iz nacionalke? Jaz sem. A, pardon, prosim. Se upravičujem za to. Je. Če še kaj odgovorim, če ne, mislim, da smo danes zajetno dozodali. Darko? Jaz sem en zaključek povedal o potvarjanju zgodovine, recimo, kako se da to lepo manipulirati. Je bila... Sam je še, Darko. Pred leti, se pravi pred petimi leti, je bila okrogla obletnica osamosvojitve Republike Slovenije in po televiziji, ena televizija je objavila, da bo zvečer intervju z prvim nosilcem slovenske zastave. 15 minut kasneje sem imel niz klicev, ker prvo slovensko zastavo v pričasnem postroju, kateremu je poveljal gospod Krkovič, se pravi prvo slovensko zastavo brez zvezde, uradno slovensko zastavo, sem pač prinesel jaz, ne, na postroju v slavnostu, ne. In me začnejo klikati, seveda, starši, prijatelji, boš po televiziji, so tudi nekaj, neč ne vem o tem, ne. Ja, kako neče na poved, ne. Nakar tam pride dnevnik, poročila in nekdo razlaga, kako je on prvo slovensko zastavo dvignil, ne. In jaz pokličem prijatelja, imel sem ga za prijatelja in v redu tak novinarja, pokličem in rečem, poslušaj, kako lahko to naredite, ne, če veste, da ni narobe, imate slike, da preverite, slika, arhiv obstaja. No, pravi, ma ne bodi zdaj, ma kaj greš v te detalje? Poma pa pri 30 obletnici povedal, da zbudi. Poma pa pri 30 povedal, da zbudi. No, pač, zdaj smo pri 20 rekli, da jo, pri 30 bomo pa rekli, ne. Ampak, veste, ljudje si zapomnijo, ljudje mislijo, da je to res, kar vidijo po televiziji, kar preberajo časopisu, slepo verjamejo, vse če ne bo res si ne kupil napisati. Pa največji uspeh, ki so ga poustvarjali pri vseh, ne, teh stvareh, ja, se zakaj pa ne toži, če ni res? Zakaj ne toži? Ker nima smisla tožiti. Kako ćeš tožiti nekega, recimo, kuncla, Mitjo, ki piše nebuloze, on hodi na sodišče, ker so ljudi ubijali v njegovi kleti, pa nobene fali. Jaz hodim na zaslišanja, ker sem bil baje prisoten, ker se on vojak naredil samomor, pa me kriminalist plača, kje se praša, kje sem bil jaz 20 let nazaj, tist petek, ali soboto popoldne. Kje sem bil, dobil je 20 let. Nišče ne fali, vse je čisto, ampak to je pa v tisti obliki, kar je poveljnik prej povedal, ne, diskvalifikacije, se pravi, kdo se te kriminalizira, non-stop se nekam. In potem ljudje rečejo, se ta človek je vse čas po sodišči, ta človek je vse čas po televiziji, je že nekaj narobe. Kjer je dim, je tudi ogen, slovenski pregovor. Ne, ta dim so zametel, to ga ustvarijo in potem si že enkrat noter. In ko smrdiš po tem dimu, pa ne moreš se stuširati, si že vsran. Sem to je zapravo. Še, boš imel še kjer? Zakaj bomo morali na te palovat še čakati? Zato, ker je preprosto te zgodbe, ki si njih moral počakati, sem pa zgovodoma povedal zakaj. Ker vem, da bi obrnil proti meni, če ne bi minil rok, po kateri me ni možno prekanja za nekatere stvari. Gre za isto metodo, gospod, gledaj, kot sem tukaj povedal, na vzorcu agenture, delovanja agenture vojaškega posa, torej vojaške tajne službe, tu je samo preslikava na civilni vzorec iste metode in tudi moji protiukrepi, jaz vam že nakazujem, zakaj bo šlo, so bili isti. Ampak, pogledajte, ne, tam se bodo našli, tu smo vsaj imeli uniformo nasproti, pa imeli smo recimo, bom temu rekel, brez kančka, ni problem navreč pri Sloveniji, da bi bili mi ksenofobi, navreč, jaz vam to povedam, ne, torej, da se ljudje fajn spoznal. Mi imamo bolj probleme ksenomanijo, kot ksenofobijo, ne, ampak zakaj to povem, ne, da ne bi kdo rekel, da slabšalno govorim o ljudi, tam so le bili ljudje nekih drugih narodnosti, praviloma, čeprav je bil obrstav seveda Slovenec, ne, seveda, ne, pa praviloma, tukaj pa sami Slovenci, kot pri razorožitvi, sami Slovenci so samo razložili po diktatu partije lastni obrambni sistem, da bi bivša Jugoslavija potem obstala. Tu, v Lepali vasi, sami Slovenci porodili proti nam
in z ciljem jasnim. Pač ta Janez Janša, skozi ga imate, skozi pa imate ga, no, tako nekje pa pride tudi absurd na to raven, da postane samodestruktiven, bomo rekel počas. Ne? Torej, cilj je bil, ne pa da vasi, ste me potegnil noter. Kajti skozi strateške cilje treba ocenjevati aktivnosti. Seveda je bil prehodni cilj uničiti mene, uničiti Moris brigado, ki so jo potem pod Kacinom destruirali do prafaktorja, atomizirali. Seveda z namenom, zato pa imamo danes takšno vojsko, kot jo imamo. Ne? Ampak cilj strateški je ves čas pač Janez Janša. To je problem v Sloveniji, ki ga oni vidijo in ga hočejo za vsako ceno spraviti iz sveta kot politika, bojim se, da pa še kako drugače. To je, tako jaz prepoznavam in tudi boste videli, dokazal bom skozi Depalo vas. In zakaj ne dajem Depalo vas na kup? Ker se zavedam tega, spoštovane novinarke in novinari, da vas zametavam z kopico se nam. In naj vam še Depalo vas naprtim. Ja pa si potem ne boste več vedeli, kaj pisati in kje se najdem v lastno past moje filozofije, ne? Torej mojega kroga, ko presekaš, ne? Če vam vse to namečem na kup, je isto, kot da vam ničesar ne dam. Zato tega ne počnem, ker pač tako razmišljam.